фокус благословил. Где он пробрал? Исаия 66. Pravi in lažni verniki. Tako govori Gospod, nebo je moj prestol in zemlja pod nožje mojih nog. Kakšna je torej hiša, ki mi jo hočete sezidati? In kakšen je kraj za moje počivališče? Saj je vse to naredila moja roka. Tako je vse nastalo, govori Gospod. Gledam pa na tistega, ki je ponižen, ki je potrt v duhu in se trese pred mojo besedo. Kdorkoli je vola, ubija človeka. Kdor žrtvuje ovco, lomi tilnik psu. Kdor daruje jedilno daritev, svinsko kri. Kdor zažiga kadilo, čisti malike, kakor so oni izbirali svoje poti in jim ugajajo njihove gnusobe, tako bom tudi jaz izbral zanje muke in spravil nadnje grozo. Zdaj sem klical, pa ni nihče odgovoril. Govoril sem, pa niso poslušali. Delali so, kar je hudo v mojih očeh in izbirali, kar mi ni po volji. Božja sodba. Poslušajte Gospodovo besedo, vi, ki se tresete pred njegovo besedo, vaši bratje, ki vas sovražijo in vas zavračajo zaradi mojega imena, pravijo. Naj se Gospod pokaže v svojem veličastvu, da bomo videli vaše veselje, toda osramočeni bodo. Poslušaj, bučanje iz mesta, poslušaj iz templja, Gospodov glas je, ki deli plačilo svojim sovražnikom. Zdaj sem preskočil na Izaija, zadnje poglavje. Bog bo izbral vse narode v Jeruzalem. In 24. stavek govori o tem. Ko bodo odhajali, bodo videli trupla ljudi, ki so se mi uprli. Njihov črv ne umre in njihov ogenj ne ugasne. In osoba bodo vsem v mesu. Izaija 66. Svinsko meso, maliki in žrtvovanje mesa. Izaija 66. Božja obsodba. Preberite se. Bog vas blagoslovi.